Evo, mašina je, moka je, ker danes delamo pico. Ampak ne uno neko navadno pico, ker vržu pečico, pa je taka pa čisto poprečna, ampak danes bomo delali najboljšo pico, kar jo lahko naredite doma. Malenkost bo zakompliciran, ampak verjamete, da se splača. Gremo najprej na testo. Jaz testo za pico vedno delam na mašino. Zdaj, če mašina nimate, mestne roke, sem dajte res dober zgnest. Prva stvar, ki bomo naredili avtolizo. Avtoliza pomeni, da bomo zmešali 500 g moke. Jaz imam tole od Molini Pizzuti, Costa d'Amalfi. To je v bistvu prva moka narejena za pice, oziroma ne narejena, ampak to je moka, ki je res najbolj primerna za pice. Ampak tu z navadno moko tip 500 bo stvar funkcionirala. Ne bo čist identičen rezultat, kot kar stole, ampak bo še zmeri super. Potem bomo podali zdaj noter nekje 300 do 320 gramov vode. Gramov. Ne meriti na merce, ampak dajte zvagati vodo. To je ful pomembno. Vodo noter. Zapremo in upalimo mikser. In zdaj to samo na hiter, samo zgnetemo to, da se moka pa voda povežeta. Evo, samo povežemo. That's it. Vzejamo en servet, ki ga bom jaz najdel, ne vem kje. Servet rabimo. No, ne, lih kles spet pod kamero, moj bok, no. Kako se jaz vedno tako pripravim, da se ne pripravim? Imamo servet, to lepo pokrijevam. In tole pustimo stati na sobni temperaturi 30 minut. Po 30 minutah pa smo tole počivali 30 minut. In zdaj naprej imamo dve opcije. Ena opcija je, da naprej delamo z družmi, ena opcija pa s kvasom. In sicer je tako, da oba dva recepta gresta naprej identično. Razlika je le to, ali damo noter kvas oziroma druži. 100 g do 120 g aktivnih druži, ki smo jih prej nahranili, pustili, da so se dvigljene. Kvas, pri kvasu je pa tako, da damo, se pravi, če vzemamo suh kvas, damo nekje slabo polovico, lahko še manj, kvasa raztopimo v 20 g vode in to ulijemo noter. Sol, 10 g. In noter damo 10 g olivnega olja. In zdaj bomo to lepo zamesili. Začnemo lepo počas, pijemo takole na 2 minutke in potem gremo lepo na nekje srednjo jakost. In pa na 2-3 minutah damo kar na polno. In to zdaj takole gnetemo slabih 10 minut. Nujno. Pustimo, pozabimo, gnetemo. Lepo počas ugasnimo in bomo testo lepo dali v eno plastiko. Namažemo malo z olivnim oljem, da se ne bo leplo. Testo poberemo ven. Pokrijemo in pustimo na sobni temperaturi tam, urco pa pol. Ok, evo, testo je počival, urco pa pol na sobni temperaturi. Zdaj tukaj ne pričakujte, da bo to testo ful vzhajalo v tem času. Važno je samo, da se testo lepo spočije, da potem začne funkcionirati. Ker hajal ga bomo potem. Prižgemo tehtanco, pa režemo na hlebčke tam od 280 do tam 300-350 g, odvisno kako vam paše. Ko zvagate, primeš takole testo in narediš hlebček od spodi, ga daš noter in ga fajn zapreš. Vidiš, to je hlebček. Damo noter. Se pravi, iz pol kila moke dobite testa za nekje 3 pice. Pustite to, še kakšne pol urce v zuni, da se vam odi, da te lahko pa kar takoj v hladilnik. In potem naj bo to v hladilniku od 24 do 36 ur. Nujno. Naj počas lepo vzhaja. Ne ga vzhajati na silo, ne ga vzhajati nekje na kakšnem radiatorju. To ne bo dobro. To bo testo samo. Za samo peko je pa tako, ne. Če hočeš, da bo ta pica res popolna, da bo boljša kot v pizzerijah, potem rabiš kamen oziroma takole šamotno ploščo. Jaz imam tole od Hrovata, ki je ful fajn, ker je debela in ki je poriniš v pečico, rabiš na začetku ene pol urce, da se tole segreje, ampak potem pa lahko šopaš pico za pico. Potem je pa pri Hrovatu še ena super stvar in sicer to, da lahko kupaš tole posebej ali pa v kombinaciji s temi lopari za pico. Tale lesen je meni vrhunski. Ta je tudi super, je malenkost manjši, tiste manjše pice, ampak tale lesen je pa zmaga. Boste videli potem, kaj ima pekla pico, to je vrhunsko. Tako da, dajmo to v hladilnik, pa se vidimo pol. Ok, evo, pičemo dalje. Testo smo po dobrih 24 urah vzeli iz hladilnika, ga pustili 5 ur na sobni temperaturi in testo bi mogel zgledati le nekako takole, vidiš. Zdaj pa tako, pelati. Noter bomo natrgali par listkov bazilike, dodali bomo malenkost olivnega olja, pa mečken soli. Se pa ne jih miksati z roko, noter in jih samo stisnete skupaj. Zdaj, če bi jih miksali,
potem pelati na pici ne bi bili več toliko sveži. Zato, ker bi jim spremenili barvo, okus, evo, to je to. Mora biti še vedno par koščkov noter, that's it. Zdaj pri peki pice je par stvari zelo, zelo pomembno. Pečice upalite na najvišji, kar gre. 250, 270, lahko 300, več ne. Vzemite tale kamen, dajte ga v spodno tretjino pečice, eden je že noter, in ga pustite ene pol ure, da se kamen segreje. Potem pa testo. Moka, nujno, nujno ostra. To bomo dal ven, si bom pomagal z eno nožkom. Potegnemo lepo ven. Zgornja stran gre dol. Ne delajte tega z valerjem, to delajte z roko. Pomokajte sredino, porinite dol, da dobite rob. Če bi delali z valerjem, bi vse lepo povalili in bi pica flat. Ne bi bilo roba. In zdaj samo z prsti narahlo vlečete narazen. Lahko date tudi na roke, pest in samo takole. Ne lepo težo snardi svoje, vsakič, ki ga boste okrog obrnili, bo testo lezo dol in bo večji. Moko, dajmo zdaj skoraj so stran, pustimo čist malenkost. Plele, pelati. Vzemo žlico, dajmo gor in lepo namažemo. Rob, ki je debelejši, pa pustimo, ga ne namažemo. Pri tej pici je tako, manj je več, ne dodajati tole eliksira. Jaz bom vzel borato in je samo takole po koščkih lepo, ne preveč. To je če zasti. Bazilika, ena, dva, tri. Pigli ste bazilike, malenkost olivnega olja. Evo, to je to. Zdaj pa kako to spraviti noter v pečico? Pomagajte si z loparjem. Pomokaš lopar, ne preveč. Lopar naštelaš, takole, primeš špico in porinaš gor. Takole. Ne bo čist gor na loparju. In potem, ko ima dalo peč, samo cup, potegneš dol. Ja, poglejmo. Ja, bo prvo, brez problema. Koliko je? 1-7 minut se peče, zdaj bom dal ven. Moje da je. O, moj bog! Gledaj to. O, moj bog, ali moja stečeš. O. Slišiš? O, moj bog! Gledaj to. Lepo stoji. Nom, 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 nom. O, moj bog. Nom, nom. Dobar tek!